Dober večer. Na javni televiziji so v četrtkovi Tarči problematizirali tako imenovane vložne liste v domovih za starejše po Sloveniji, katerim naj bi se odreklo zdravljanje v bolnišnicah zaradi okužbe z novim koronavirusom. Vladi se je očitalo, da naj bi sestavljala tako imenovane sezname bolnikov, koga je smiselno in koga ne zdraviti v bolnišnici. Zamolčanih pa je bilo precej pomembnih informacij. Med drugim dejstvo, da vložni list služi oceni zdravstvenega stanja oskrbovancev v domu, ko ta še ni okužen. Glede na to, da se zdravniki v domu menjajo, je takšna ocena v pomoč zdravniku, ko se bo odločil, kako bolnika, ki se je na to okužil, zdraviti. Ne določa pa vnaprej, kakšno bo njegovo zdravljanje, če zboli. Zdravstveni minister Tomaž Gantar je v oddaji Tarča v četrtek vnovič zanikal obstoj seznamov, katere starostnike bi ob okužbi s koronavirusom prepeljali v bolnišnice. Zatrdil je, da so vložni listi ocene zdravstvenega stanja starostnika, o njegovem zdravljenju pa da bi morali biti po njihovih navodilih obveščeni svojci. Mi smo obiskali zdravnico dr. Matejo Lopuh, ki je obrazec pripravila. To je ta algoritem, ki se začne takole in je na vseh teh straneh. Ta algoritem smo potem poslali 27.3. skupaj z dopisom v vse socialno-varstvene zavode, na obe zbornici, na vse ključne deležnike, ki bi lahko imeli stik s temi bolniki. In potem smo dobili nazaj pripombe, da je ta obrazec preobsežen, da ni življenjski, da se z njim v principu ne da delati. In na osnovi tega smo potem ta isti obrazec razdelili v posamezne podobrazce. To je ta najbolj sporen obrazec, ne? Pa je vendar vedno izuzeti iz konteksta, a ne? Ker ga je treba vrednotiti in upoštevati in izpolnjevati in z njemu delati sočasno z vsemi temi deli. Toda nekateri zdravniki so izpolnjevanje obrazca zavrnili. Med njimi dr. Igor Muževič, ki trdi, da je bil napačno poimenovan kot paliativni načrt, šlo pa je za nekaj drugega. Navodila so bila zelo nejasna strani ministrstva. Izrazili so pričakovanje, da bi se za vse stanovalce naredil neki načrt zdravljenja o poslabšanju, zraven so pa priložili obrazce, za katere potrebuješ veliko sestankov s svojci in tudi noter so kategorije, ki to zahtevajo, kar je v bistvu nemogoče narediti. In zato je nas je večina zdravnikov enostavno zavrgla ta obrazec, ki smo imeli že dovolj drugega dela, ne da bi se s tem ukvarjali. Tako da dejansko so dali napačen obrazec, ki sam po sebi ni problematičen, ampak ne naslavlja teh težav, s katerimi smo se srečevali v epidemiji. Nekateri svojci oskrbovancev, ki želijo ostati anonimni, pa trdijo, da o tem niso bili obveščeni. Nujno je potrebno obvestiti svojce ob vsaki spremembi zdravstvenega stanja, ki terja morebitno bolnišnično obravnavo ali pa je tako poslabšeno, da bi lahko bilo ogroženo življenje. To je neodvisno od kakršnikoli obrazcev. Če pa ti na en list papirja daš več zapisov iz kartona, je pa to isto, kot vsak zapis v karton, po vsakem pregledu, po vsakem telefonskem pogovoru, seveda pa ne obveščaš ljudi, da si zapisal vrednost pritiska, recimo, v karton, ali pa da si predpisal en lekadol. Na ministrstvu dopuščajo možnost, da so posamezni koordinatorji ravnali drugače, uporabljali druge postopke ali celo druge obrazce. Ministrstvo za zdravje je Zdravniški zbornici Slovenije in Zbornici zdravstvene in babiške nege Slovenije tako že poslalo zahtevo za takojšno izvedbo izrednega strokovnega nadzora v domovih za ostarele. Je izpolnjevanje tazga obrazca precejšno delo. Zdravniki so rekli, da so začeli, pol so pa ugotovili, da za vsadzga porabijo veliko časa, ker je treba res karton pregledati, vse diagnoze izpisati, oceniti trenutne simptome, skratka, je velik napor in se pol večinoma tega niti niso posluževali. So pa vsaj v luči tega, da imajo neki pripravljen, natisnili diagnoze, ki jih imajo v računalnikih in zraven priložili terapevtske liste. Namen tega namreč je bil, da ti imaš
en pregled na tem, kakšen je ta bolnik, ne, ko ti kot dežurni zdravnik prideš v dom in se soočaš z eno razpršeno dokumentacijo in pravzaprav nimaš časa natančno pregledovati. Ne. Del politike ustraja, da bi ob samo napol zasedenih bolnišničnih kapacitetah lahko bilo hospitaliziranih bistveno več okuženih prebivalcev v domovih za ostarele. Mi se pogovarjamo o tistih, ki so že zboleli v domu starejših občanov in se jim je stanje tako poslabšalo, da so potrebovali bolnišnično obravnavo. Zatem minister pravi, da so vsi dobili bolnišnično obravnavo. Tisto, kar pa smo mi dali priporočila, ki pa niso bila sprejeta, je pa, da bi vse okužene, ne glede na zdravstveno stanje, tudi če so čisto v redu, ampak so okuženi, da bi jih iz cele Slovenije v posebne COVID enote dali, zaradi tega, da bi se preprečilo nadaljnje širanje na druge stanovalce. To pa je bil problem in to se je širilo po nekaterih domovih, kar je dejansko imelo tudi usodne posledice. Se pa s takimi podobnimi težavami so se pa srečevali tudi v večini razvitih držav, tako da Slovenija tukaj ni kakšen poseben primer. Eden izmed treh domov, kjer je bilo stanje najbolj kaotično, se nahaja v občini Šmarje pri Jelšah. Župana Matija Čakša skrbi, da se v javnosti problematizira ravnanje strokovnih delavcev, saj da so svoje delo v času največje krize opravili dobro. Vsi se morate zavedati, da za oskrbovance v našem domu je bilo poskrbljeno 110%, ne samo 100%. Vsi so skrbeli za dobro počutje, njihovo zdravje, in da so jim strokovno sodelavci, vodstvo in vsi zaposleni v domu za ostarele in v zdravstvenem domu nudili, kar se le da dobro zdravstveno oskrbo, dobro počutje in menim, da vso to obtoževanje, da samo delo ni bilo korektno in dobro upravljeno, se mi zdi v bistvu nepošteno do vseh teh ljudi, predvsem zato, ker ti ljudje so delali zadnja dva meseca pa pol po 13 ur na dan. Čakša čudi, da so v poziciji polni besed na račun ravnanja vladnih predstavnikov v času boja s COVID-19, saj je prejšnja garnitura njegovi odločitvi, da zaradi porasti okužb v občini zapre osnovno šolo, nasprotovala. Moram reči, da z samim ministrstvom smo v tistem času dokaj korektno sodelovali. Res pa je, da ministrstvo je bilo pa vezano na napotke oziroma navodila Nacionalnega inštituta. Pa vendarle se zavedajte, da tudi Nacionalni inštitut v tistem času verjetno ni imel vseh podatkov o tem, kako virus reagira, kako se bo bolezen širila. In žal takrat samo ministrstvo ni dalo dovoljenja za zaprtje šole. Ko se pogovarjamo o kakršnikoli odgovornostih, bodi si sedanje vlade, bodi si prejšnje vlade, se moramo zavedati, da je virus nekaj novega in marsikje niso vedeli, kako ustrezno ravnati. Osebno težko obsojam tudi prejšnjo vladno garnituro, vključno s prejšnjo direktorico NIJZ, da je dala navodila, ki so se izkazala za napačna, se pravi to, da tisti, ki so smučali v Italiji, lahko grejo službo. To so bila napačna navodila, problem pa je potem odnos, ki ga je vlada kazala, v smislu, da ni nič narobe s temi navodili in kazanje s prstom na ljudi, ki so se ravnali točno po vladnih navodilih. Ne glede na različne poglede o ravnanju v domovih za starejše, pa številke govorijo v prid vladi. Ob eni najboljših epidemioloških slik na svetu so v 90% od naših 102 domov z ukrepi uspeli preprečiti vstop okužbe s koronavirusom. V Sloveniji se je okužilo samo 1,7 vseh oskrbovancov v domovih za starejše. Umrlo jih je le 0,5%. V primerjavi z lanskim letom pa je, kljub krizi s COVID-19, v prvih petih mesecih umrlo skoraj 200 manj prebivalcev domov za starejše. Zdaj pa v studiju pozdravljam ministra za zdravje, sicer doktorja medicine Tomaža Gantarja. Dobro večer. Dobro večer. Gospod minister, za začetek, ne, kako je sploh nastala ideja o tem obrazcu in v kakšno pomoč je bila dejansko zdravnikom? Ejte, jaz mislim, da je takšna pomoč za vsakega zdravnika, ki pacienta ne pozna. In dejstvo je, da se tudi v teh domovih dostikrat zdravniki menjajo, da ve, kakšne so nekako funkcionalne sposobnosti oskrbovanca. V domovih je pač
starejša generacija. Povprečje zna biti tudi preko 85 let in žal v tem obdobju nas spremljajo največkrat tudi že kronične bolezni, nekatere tudi neozdravljive in stanja, ki ne omogočajo kvalitetnega življenja. In prav je, da zdravnik, ko se sooči tudi z bolnikom v nekem akutnem stanju, se pravi v tem primeru, v primeru okužbe z poslabšanjem, da ve v bistvu, kakšna pa je na splošno tudi res zmogljivost tega bolnika, za katerimi boleznimi se zdravi, koliko je samostojen in tako naprej. Se pravi, to so podatki, ki mu pridejo prav, ko se bo odločal o nadaljevanju zdravljenja tega oskrbovanca. No, kot že rečeno, nekaj je bilo zmede, ali je to neke vrste paliativni načrt ali ne. Slišali smo že včeraj v Tarči, pa danes v našem prispevku dr. Muževiča, tukaj ne gre za paliativni načrt, bil je narobe poimenovan. Lejte, lahko je narobe poimenovano, dejansko tudi ne gre za tak paliativni načrt, kot je mišljeno. Treba je pa vedeti, da v zadnjih dneh se mi zdi, da ta ocena paliativno zdravljenje dobiva napačen predznak. Veste, to gre za najbolj humani del medicine. Treba je vedeti, da pač v življenju sta rojstvo in smrt del normalnega dogajanja. In da v določenem trenutku seveda vsak se mora soočiti tudi s tem delom in paliativna medicina daje temu delu pri umiranju obraz človečnosti in nekega dostojanstva človeku, ki pač samo izteka življenje in mislim, da je to pozitivno in v bistvu je to posledica razvoja, kjer se je včasih pretirano invazivno zdravljajo bolnike, ki jim dejansko medicina ni več mogla pomagati. No, pogledajte, gospod minister, ne vem, ne zdi se mi, da ni bilo v javnosti to čisto dobro pojasnjeno, niti včeraj v Tarči se mi zdi, da ne. Na podlagi tega obrazca, kaj so se potem dejansko zdravniki, domski zdravniki sploh odločali? Ne? Kdo so bili tisti pacijenti? Vemo, bilo jih je nekaj več kot 50 z domov za ostarele, ki so bili napoteni v bolnišnično zdravljenje. Kdo so bili ti pacijenti, ki so bili napoteni k zdravljenju v bolnišnico? Zakaj teh 50 šlo v bolnišnice, ostali pa ne? Zelo je enostavno, spravi zdravnik, ki je tega oskrbovanca pregledal, če govoriva o COVID-u, je šlo pač za poslabšanje seveda te okužbe z novim koronavirusom. To pomeni, da je imel lahko visoko temperaturo, da je imel težave z dihanjem, da je imel nasičenost kisika v krvi prenizko. In je zato potreboval seveda bolnišnično zdravljenje in da je bil seveda do tega trenutka ta pacijent v nekem relativno stabilnem stanju, kjer je bilo jasno, da mu bo takšno zdravljenje lahko tudi pomagalo. Treba je pa vedeti seveda, da ta pomoč tudi v bolnišnici je tudi neke vrste, lahko rečem, paliativna. Namreč zdravila pravega za COVID-19 nimamo. Obstajajo nekatera eksperimentalna zdravila, ampak tudi tu pravo vzročno zdravljenje seveda še ni na voljo. Zdaj, ali so v domovih za ostarele ostali tudi takšni pacijenti, katerih zdravstveno stanje je bilo tako slabo, da niti s COVID-19 ne bi preživeli, ali se je tako vseeno napotilo v bolnišnico zdravljenje? Lejte, jaz pač grem v skrajni primer, se pravi nekdo, ki je morda v neki terminalni fazi bolezni, recimo rakave bolezni, in mu vzročno zdravljenje seveda ne bo pomagalo oziroma ni na razpolago. Takšnega oskrbovanca verjetno tudi, če pride vzporedno do okužbe z COVID oziroma zboli za COVID-19, hospitalizacija seveda ni smiselna, ne moremo izboljšati kvalitete življenja in ravno tu je ta smisel, o katerem govorimo. Veste, velika je razlika, ali nekomu podaljšujemo življenje in ima od tega življenja nekaj, ali samo podaljšujemo umiranje in to seveda ni smiselno. No, zdaj opozicija je očitala, predvsem v stranki Levica so bili izjemno glasni, češ da se je nekatere bolnike pustilo s COVID pljučnico zadušiti se v teh domovih za ostarela, da bi jim v bolnici lahko pomagali. Kako odgovarjate na takšne očitke? Absolutno ne. Lejte, bolnice smo mi v pravem času, se pravi v samem začetku epidemije, prilagodili.
način dela v smislu enotne bolnišnice v Sloveniji. Spravi smo imeli nadzor nad vsemi intenzivnimi posteljami za COVID, za druge bolnike, tudi ostale oddelčne postelje. Zato smo zagotovili dovolj zmogljivosti in bolnišnice iz tega razloga seveda niso potrebovale nobene pomoči. Treba je pa vedeti še enkrat, da prvič za napotitev v bolnišnico, prvič odloča zdravnik osebno, zdravnik, ki bolnika pregleda, zato je tudi kazensko odgovoren na vse zadnje in je odločitev njegova osebna. In gre za to, ali ima na razpolago lahko tudi dovolj podatkov o tem človeku pred boleznjo, ali jih nima. Ampak da bi pa tu teorija seveda držala, da smo reševali zdravstvo na plečih teh starejših obolelih oskrbovancev, vete, to je misel, ki je sprijena, pokvarjena, krivična do teh zdravnikov in seveda tudi do ljudi. Ja, vi ste politik, ne, ampak lahko rečeva najprej zdravnik. Ja. Politika ne more vplivati na odločitev zdravnika v Sloveniji. Ne, lejte, jaz ga ne poznam od mojih kolegov, ki bi mu lahko, tudi jaz, čeprav sem zdravnik kot minister ali pa kdorkoli v politiki naročil, tistih nekaj ljudi boš pustil tam ležati, ostale boš poslal v bolnišnico, lejte, tako zdravniki ne delujemo. Zdravstvene ekipe ne, poleg tega seveda smo tle omogočili tudi z tem našim obrazcem možnost konzilija, če bi bil zdravnik, ki odloča o določenem oskrbovancu v dvomih, takrat je lahko se obrnil na konzilij, poklical kolege in so se skupaj lahko odločili, katera je optimalna rešitev za določenega oskrbovanca in še enkrat v nobenem primeru to ni bilo naprej narejeno. Ja, vi ste omenjali konzili, ne? Zanima me, če lahko gledalkam, gledalcem nekoliko podrobno pojasnite, kdo sestavlja ta konzili, ki je ocenjeval zdravstveno stanje teh bolnikov in ali so dejansko ocenjevali te bolnike oziroma starostnike samo v domovih, kjer je bila okužba, zdaj pravijo, da so bili tudi tam, kjer ni bilo okužbe, ne? No, naše navodilo je bilo, da se tam, kjer ni okužbe, seveda tega ne ocenjuje konziliarno na ta način. Konzili pomeni samo možnost posveta. To delamo v bolnišnicah in to smo tle omogočili prvič, ker mislim, da je primer dobre prakse in je v pomoč tudi zdravniku, ki se včasih težko odloča, da ima pač na razpolago nekaj kolegov, s katerimi se pogovori, kaj bi bilo optimalno zdravljenje za določenega bolnika. Mi smo strani ministrstva imenovali koordinatorje po regijah in sicer iz primarnega zdravstva, se pravi v bistvu domske zdravnike ali pa zdravnike družinske medicine in na drugi strani specialiste, največkrat interniste ali intenziviste iz bolnišnic. In v določeni regiji so bili ti zdravniki seveda povezani, imeli so vedno možnost izmenjave mnenj in kadar je zdravnik, ki je oskrbovanca videl, imel dilemo, da bi se odločal, kaj bi bilo najboljše, je imel na razpolago seveda tudi to možnost, da enostavno se pogovori s kolegi in da najdejo optimalno rešitev za posameznega človeka. Problematiziralo se je, da nekateri svojci niso vedeli za obstoj teh obrazcev. Je nujno, da vedo, ali je to zgolj nek obrazec, ki jo pomoč zdravniku in svojcev o tem ni treba obvestiti? Kakšno je vaše mnenje? Lejte, pri paliativnem načrtu, seveda, jaz mislim, kot prvo, večina svojcev, ki obiskuje svoje največkrat starše, pač njihovo zdravstveno stanje pozna. In največkrat, seveda, v primeru, da je domski zdravnik konstanten, mislim, da je ta komunikacija vedno vzpostavljena in poteka. Zdaj, težava v tem primeru je verjetno tudi bila, ker dejansko so bili omejeni obiski in tudi komunikacija s svojci. Je pa dejstvo, da smo mi z našimi navodili omogočili, da pri oskrbovancu, kjer se je ocenjevalo, da je v fazi, ko lahko seveda tudi zaključi svojo življenjsko pot, da bi lahko tudi svojc ga obiskal in imel tudi to možnost. V praksi seveda to žal ni vedno izvedljivo, tudi glede na posamezne razmere v domovih. Poglejte, ne, Slovenija je bila na bitko s COVID-om dobro pripravljena. Vi pravite, bali smo se italijanskega, španskega scenarija, ampak bolnišnične kapacitete so v Sloveniji ostale, lahko rečeva,
samo na pol zasedene, ne, ni bilo tega navala bolnikov, ni se bilo potrebno odločati, koga priklopiti na ventilatorje, koga ne. Ravno zato se zdaj tukaj del javnosti sprašuje, zakaj ni bilo potem več teh oskrbovancev napotenih v bolnišnico, ampak vi pravite, ne, če ni bilo potrebe, jih niso. Zdaj, ja. Kako to komentirate? Ja, točno na način, kot ste sam povedal. Mislim, hospitalizacija v bolnišnici je smiselna v primeru, da lahko bolnišnično zdravljenje bolniku pomaga. Pri bolezni COVID-19 morate vedeti, da en velik del okuženih praktično nima nobenih resnih bolezenskih znakov. In z tega stališča bi dejansko tudi te oskrbovance, če bi jih premeščali avtomatično v bolnišnice, prej škodili kot koristili in tudi sami si največkrat tega ne želijo. In zato še enkrat poudarjam, prvič, medicinska indikacija, ki jo postavi zdravnik, ki bolnika gleda, je tista, na podlagi katere se nekoga sprejme v bolnišnico. Mi tudi sicer, lejte, tudi v času izven epidemije, ne, se imamo bolnišnice, ki imajo tudi mesto, pa zato ne sprejemamo vsakega v bolnišnico, če nima razloga za sprejem in ne vem, zakaj bi tu morali veljati drugačni kriteriji. Zdaj, nekaj zmede je bilo ob nastopu te vlade, kaj narediti z oskrbovanci. Prišlo je neko napol uradno poziv tam sredi marca strani ministrstva za delo, če se prav spomnim, da lahko svojci oskrbovancov vzamejo tudi domov. Večina se za to ni odločila. Se vam zdi prav tako ali bi bili, lahko rečemo, oskrbovanci doma varnejši? Ne bi rekel. Ne. Prvič, še enkrat treba vedeti, da gre za v veliki meri, jaz mislim, da je zelo majhen odstotek pokretnih oskrbovancev in še enkrat gre za v večini primerov z oskrbovanci z številnimi kroničnimi boleznimi, ki jih doma v svojem okolju običajno tudi ne morejo enostavno obvladovati. Na drugi strani pa bi bilo potrebno v primeru, da bi se moral ponovno vrniti v dom, ker svojci ne bi zmogli negovati svojega bližnjega, težava zaradi možnosti vnosa okužbe v sam dom. In ta nevarnost je seveda objektivno obstajala. Moramo vedeti, da velika večina domov ni imela nobene okužbe. Ne? In da v tem delu seveda je bila ta skrb kar upravičena. Ne? Ja, gospod minister, ne, včeraj je bivši minister gospod Kever v Tarči recimo dejal, da sicer imamo nekaj čez 100 smrtnih žrtev, tega je 80% oskrbovancov, ampak da bi imeli lahko tudi 600-700 mrtvih, če bi COVID udaril v druge domove za ostarela, češ, da se je ta virus tako nekontrolirano širil po teh domovih za ostarele, tudi zato, ker so bili, lahko rečemo, ti starostniki nagneteni v teh domovih. Kako mu odgovarjate? Lejte, očitno seveda ne drži njegova trditev, namreč ta virus se seveda ni širil na način, kot je gospod Keber omenjal. Mi smo imeli med skoraj 19 tisoč oskrbovanci samo 1,7% okuženih in kot rečeno, večina domov ni imela nobenega okuženega, sigurno ne po naključju, ampak zato, ker so prvič bili pripravljeni ukrepi in ustrezna navodila in seveda predvsem, ker so se jih v teh domovih tudi dosledno držali navodil. In zato seveda je ta trditev, kaj bi bilo, če bi bilo, seveda je neumna. Ne. Smo pa bili v tem primeru pa vseeno z zdravstvenim sistemom pripravljeni, seveda, da bi zdravstveni sistem to lahko odreagiral in zmogel večje število okuženih, vkolikor bi potrebovali bolnišnično zdravljenje. Ja, Slovenija ima v bistvu enega najvišjih odstotkov smrtnih žrtev v domovih za ostarele. Ta je pri 80%, recimo za primerjavo Španija 70%, ampak kaj nam ta statistika, gospod minister, po vaše sploh pove? Kaj nam pove teh 80%? Je to slabo? Je to uspeh, glede na to, da so ne samo najbolj ogroženi, ne večji del populacije? Lejte, problem statistike je seveda, da se da dosti krat prikazati, kar želiš prikazati. Kot prvo moramo vedeti, da populacija, ki je seveda bila najbolj ogrožena, je bila starejša populacija, pač kot že smo rekli, oslabitev imunskega sistema in spremljajoče bolezni.
povsod, ne samo v Sloveniji. Velika razlika je pa v tem, kako imajo v posameznih državah organizirano v bistvu to skrb za starejše. Mi imamo v Sloveniji zelo velik delež institucionaliziranih, se pravi, v teh socialno-varstvenih zavodih. Recimo Italija, če primerjava, ne? Italija je imela zelo velik delež umrlih, seveda tudi med najstarejšo populacijo. Ma pa Italija zelo majhno število domov oziroma zmogljivosti v domovih in je logično, da je glavnina seveda tistih, ki so umrli zaradi posledice COVID-19, ni umrla v domovih, ker jih enostavno ni. Ne. Pol je odvisno tudi struktura. Ne. Potem imajo nekatere države organiziran drugačen način dela v resnici, v smislu, oni pravi nursing home, ne. Ni to prava negovalna bolnišnica. Ne. Tako da s podatki se da seveda obračati na različne načine. Ne. Ko pa pogledamo generalno sliko, to, kar smo mi dosegli v Sloveniji, jaz mislim, da so podatki dobri. Pa pustiva ob strani. Jaz vedno pač povem, meni je žal za seveda vsakega, ki je zaključil življenje. Lahko pa mirno rečem, seveda, da ga ni zaključil zato, ker bi mi v sistemu varčevali, ker ne bi določenih ukrepov izpeljali. Ampak ker se meni, vam, komorkoli v določenem trenutku pač življenjska pot zaključi in zato tudi včasih podatek, spet pravim, statistika je grda, ne? Ampak v lanskem letu je na primer v tem obdobju seveda nad 65. letom v istem časovnem intervalu umrlo več ljudi kot letos. Ne, se pravi, ne mislim za to, da je zanemarljiva številka tudi ta delež zaradi okužbe, ampak enostavno je treba gledati, da v določenem obdobju verjetno za takšnim ali drugačnim zdravljenjem boljšega rezultata ne moreš doseči. Ja, pogledajte še tole. Ne, mi imamo zdaj okoli 19 tisoč, lahko rečemo, oskrbovancov v domovih. Ja. 1,7% od teh se je okužilo, na koncu jih je umrlo. 0,5%. Ampak vi ste včeraj izrecno poudarili, ne, gre za umrle morda s COVID-19, ne nujno zaradi COVID-19. V javnosti se je v zadnjem času veliko problematiziralo, ni bilo ravno pravega zaupanja v državne institucije, češ da se je strašilo s COVID-19. Kakšen je dejansko odstotek ljudi, ki so umrli samo zaradi COVID-19? Kajti vemo, tudi ko smo takole hodili na tiskovne konference na infekcijsko kliniko, nam je stroka večkrat povedala, vsi ti, ki se niso rešili z intenzivne nege, praktično večina od njih bi umrla tudi brez te bolezni. Ja, zdaj seveda natančnega podatka nimamo, imamo pa podatek, da so vsi imeli seveda več spremljajočih kroničnih bolezni, ki so jim seveda že vrsto let ogrožale zdravje. In je, kot pravite, ne, velika razlika je, ali nekdo umre s COVID-om in je okužba usporedna, ali je to posledica pač COVID razlog za konec življenja. In da se sklepati, mi podatkov še nismo gledali, verjetno bo to Nacionalni inštitut za javno zdravje opravil, ker pač vemo, da v končni fazi je posledica tudi okužbe respiratornega trakta, tudi v primeru COVID-19 pač hud zaplet zaradi pljučnice med drugim. Tu se pa že da diagnoze postavljati in videti. In tudi te podatke bomo dobili, seveda. Vas kaj skrbi, glede na to, da se problematizira ravnanje ministrstva, zdravnikov v domovih, za skrbovanci v času COVID-krize? Kaj bo pa primeru drugega vala? Ali vam bodo še zaupali? Lejte, jaz mislim, da slovenska javnost v veliki meri zdravnikom zaupa. Imamo dobre strokovnjake, vključenih je bilo zelo veliko timov, ki so delali, jaz se upam trditi strokovno. Da pa ne bo nobenega dvoma, sem jaz tudi danes zahteval od obeh zbornic, zdravniške in zbornice zdravstvene in babiške zdravstvene nege, da se pač izvede nadzor in da se dejansko pregleda vse ukrepe, ki so bili. Predvsem sem prepričan, da se bo dokazalo, da je bilo strokovno ravnano, da ni razlogov za dvome v to. In vidim seveda v temu, kar se dogaja v teh dneh,
dejansko predvsem politično igro, ki je kruta, ki je neprimerna, ki povzroča stisko verjetno pri mnogih svojcih in tudi dvome. In jaz sem prvi, ki bi želel te dvome razčistiti, da pridemo do tega, ali je bilo res narobe delano, ali je bilo ravnano pač v skladu s pravili. In mogoče še nekaj je pomembno, kar smo se z tega dela naučili, da sta bila v primeru te epidemije res izpostavljena dva sistema, ki smo jih vrsto let zapostavljali. Morda še bolj v domovih za starejše občane. In ekipe, ki smo jih pošiljali v pomoč, so v resnici dostikrat upravljale delo, ki ne sodi na nivo zdravstva. Kar pomeni popolno kadrovsko podhranjenost na vseh področjih. In mislim, da bo treba to spremeniti, ta odnos v celoti. Poleg tega pa tudi uvesti nekaj praks, ki smo jih zdaj nekako upeljali za boljše delo v tej krizi. Ja, takole, za konec, gospod minister, ne pravite, veliko smo se naučili v času te korona krize. Kako je Slovenija po vaši oceni pripravljena na morebitni drugi val? Bi karkoli tudi z ravnanjem v domovi za ostarele ravnala v primeru morebitnega drugega vala drugače? In morda samo še tole, ne, kako komentirate recimo nek manjši izbruh okuženih v Mariboru v osnovni šoli, karantena in kaj nas recimo uči makedonski primer, kjer je nek velik izbruh in ponovna karantena? Ja, zdaj, veste, bistveno drugačnega ravnanja verjetno ne moramo pričakovati. Jaz upam, da bomo imeli, vkolikor bo prišlo do te krize, dovolj časa, da se v domovih seveda vzpostavi zadostno število potrebnega osebja. Skušali bomo te normative spremeniti v dogovoru z ministrstvom za delo. Potrebne bodo seveda ponovno tudi to, kar se je izvajalo v času epidemije, se pravi edukacije zaposlenih, kako ravnati v primerih okužbe, kako se varovati, kako uporabljati zaščitne sredstva. Tega je bilo veliko napravljenega. Morda bi našli lažjo pot, da bi v primeru pojava okuženih v določenem domu v samem začetku saj nekaj oskrbovancev vseeno hospitalizirali brez medicinske indikacije z namenom, da se lahko način dela v samem domu reorganizira in pripravi tudi na večje število okuženih. Jaz bi si želel seveda, da bi tudi te neke vrste negovalnih bolnišnic saj kakšno uspeli vzpostaviti, kar bo težje, glede na to, da mi kadra praktično, ki bi lahko vskočil, prostega nimamo na razpolago prav veliko. Tako da nekaj možnosti je, vemo pa tudi, kako se bolezen obnaša, namreč treba je vedeti, da v začetku krize nismo vedeli, kaj se bo v resnici zgodilo, vse nas je bilo strah. Poleg tega nismo imeli na razpolago zaščitnih sredstev. In v takih razmerah seveda je težko delati. In morda še to, zdaj govorimo seveda res o obsežni problematiki, velikem problemu. V resnici smo imeli hude težave v treh domovih, praktično ob nastopu krize, oziroma tudi ob začetku dela same vlade. En problem so podedovali, ne, v Metliki od prejšnje vlade. Ja, ne, v prvi dan smo se soočili, prvi dan dela te vlade smo se soočili z problemom okužbe v domu v Metliki, kjer je bilo treba improvizirati na vse možne načine in mislim, da se je v veliki meri saniralo. Problem Šmarje je bil problem okužbe znotraj celotne občine nekaj dni pozneje. In Ljutomer, ki je bil tretji hujši primer, je imel pa določene organizacijske težave, kjer smo pač z ekipami iz Murske Sobote, iz Maribora, lokalnih, pač do konca le uspeli nekaj rešiti. Ja, tisto mini žarišče v Mariboru, Makedonija, samo na kratko, pa sem vas vprašal. Zdaj, kar se tiče teh žarišča, jeste zdaj na eni strani je Slovenija med tistimi državami, oziroma je država, ki ima odlične podatke, kar se tiče obvladovanja okužbe. V zadnjih dveh tednih smo imeli 0,33 okužbe okuženih na 100 tisoč prebivalcev. Za primerjavo recimo Avstrija jih ima okrog 7 in tako naprej.
In od tod seveda je zelo težko vzdrževati stroge ukrepe. Ne. In želja, da se sproščajo, je seveda ves čas prisotna in velika. Na drugi strani je podobna velika želja tudi, da se odpirajo in sproščajo prehodi preko mej. In žal vse države, s katerimi sodelujejo, niso do te mere izvajale ne testiranj, ne pregledov, da bi bili podatki zelo zanesljivi. In vemo, da je nekaj žarišč in žal je res tudi nekaj zadnjih okuženih, ki smo jih imeli zdaj v Sloveniji, dejansko prišlo iz držav nekdanje Jugoslavije. In vkolikor seveda se bo ta trend nadaljeval, bomo morali ponovno razmisliti tudi o določenih omejitvah na mejnih prehodih. Gospod minister, najlepša hvala za obisk v našem studiu. Hvala tudi vam. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prišli smo do konca tedna. V temi dneva smo ponovno skupaj v ponedeljek. Lep vikend. Glejte Novo24 TV še naprej. Lahko noč.